Yo, Scorp Gang, dobrodošli v novem videu. Tukaj bi vam rad predstavil še eno novo stvar. Ta nova stvar se imenuje SlidePad. To je ergonomska opora za vaše zapestje. Zdaj, preden gremo k vsem detajlom, bi vam rad samo povedal, zakaj je dobro uporabljati ergonomsko oporo za vaše zapestje. Se pravi, najbolj pomembne glavne prednosti, ki jih prinaša SlidePad, so, da zmanjša napetost v zapestju in omogoča boljši pretok krvi, ter posledično tudi zmanjša možnost pojava sindroma krpalnega kanala. Ta sindrom in pa težava zapestja ima zelo velik e-športnikov oziroma na splošno gamerjev in pa tudi ljudje, ki veliko delajo v pisarni. Zdaj osebno, ker sem malo sprobil tale SlidePad, glede gamanja, jaz osebno ne bi rad uporabljal, uporabljam zelo nizko senzitivnost in moram zelo veliko roko premikati. Vem, da je v bistvu za moje zapestje to zelo dobro, da bi uporabljal, ampak za gamanje, če hočem res tako performati, kakor sem vedno, ne, da probam čim boljše igrati, rajši igram brez tega, ampak za vsa ostala dela, ki se ne tičejo glede gaminga, bi pa definitivno tole priporočil in tudi zraven uporabljal. Zdaj, če gremo na sam dizajn, tele stvari, se pravi, za dizajn, oni niso hodili zdaj neki full wow, ne vem kakšno obliko narediti, da bo zgleda res full hodo in tako naprej. V glavnem šli so za čist simpel stvar, tukaj imamo penco, gor v spodi imamo tudi mouse fite, se pravi, to so v bistvu te nogice, ki jih imamo tudi na miški, da lahko drsi po podlagi, kar je zelo dobro, se pravi, kakor sem prej omenil, da jaz pri gamingu ne bi uporabljal, nekaterim bo to še vedno všeč, ker še vedno lepo drsa po podlagi, tako da ni neke full večje razlike, ampak to je čisto odvisno od samega posameznika. Zdaj bi vam pa rad še na hitrico razložil, kako uporabljate tale SlidePad. Sprav, to je čist simpel, vse kar rabite narediti je, da ga date nekje med vašim zapestjem in komolcem, tam, ki vam najbolj ustreza, to naredite na obeh rokah, zato ker z eno roko uporabljate tipkovnico, z drugo miško, tako da za obe roki je to zelo dobro, da uporabljate. Potem tudi nima veze, kako imate postavljeno vašo podlah, se pravi, lahko jo imate po stran, lahko jo imate navpično, nima veze, ker ima tako obliko, da boste vedno imeli pol tudi zapestje naravnost, tako da to je super. Zdaj, če gremo pa še k ceni, pri ceni mi je pa zelo všeč, da so dejansko dali tako ceno, da je dostopno res vsem, ta cena je 10 evrov, tako da tukaj mislim, da če lahko rešite vaše zapestje, se 10 evrov definitivno splača dati, tako da sem res vesel, da so dali tako nizko ceno. V glavnem, v opisu boste imeli tudi link do tega samega produkta, ki ga lahko naročite. Tako da to je vse za ta video. Hvala še enkrat vsem, ki ste gledali. Stisnite like, stisnite sub, pa se vidimo na sledeč. Užite. Ajde, čau, folk.